Torej, lepo pozdravljeni na festivalu Stripa Tinta. Ampak sam še se upravičujem, malo bom zaprla tole okno, da se bomo lahko dobro slišali. Bomo rabili vohat hrane. Zdaj se nahajamo se že v drugem tednu festivala Stripa Tinta in letos ne povem, da prvič sodelujemo tudi z mestno knjižnico Ljubljana in s tem tudi s Trubarjevo hišo literature. In danes je z nami Kaja Avbršek. Lepo pozdravljena, Kaja. Lepo. Katere razstavo ste verjetno lahko okoli sebe že občudovali, sicer pa vas vabim, da pogledate, če še niste, tudi po samem pogovoru in oziroma tudi po samem branju, kajti danes bo Kaja svoj strip tudi prebrala po tem pogovoru. Kaj je lepo te imeti v Ljubljani, ne nazadnje zdaj živiš na Kanarskih otokih, kako si prišla pravzaprav do tja, Mile te je pripeljal tja? Ja, v bistvu me je Mile pripeljal, ja. Zgodba je dost dolga pa kompleksna, teda mogoče to za kako drug pogovor. Ampak ja, Mile v bistvu. Mile to oče in Mile, ja, v bistvu je to tu. Ste se spoznali mogoče že na Portugalskem. Portugalska omendana bi bila dežela, ki je bila tako začetek tvojega stripovskega ustvarjanja. Ja, ne, nisem se spoznala. Spoznala sem se dost kasneje. Vmes sem jaz bila še v Sloveniji, ker sem spoznala Striburger in tudi začela intenzivno sodelovati s Striburgerjem. In potem sva se v bistvu na eni rezidenci v Berlinu spoznala. Kako pa si prišla do sodelovanja s Striburgerjem? Je prišlo najprej do risanja stripo, bila si tudi oziroma si še vedno tudi urednica? Ne, v bistvu je kar malo slučajno vse skupaj. Bila sem enkrat že zdavni na eni delavnici Striburgerjevi. V bistvu se niti nisem tega zavedala, ker me je veliko fant takrat, to je bolj že zdavni. In potem sem se dala na mailing listo in sem pač začela dobivati maile. In potem enkrat v Lizboni sem dobila mail, ki je vabil ustvarjalce k ustvarjanju slovenskih klasikov v stripu. To je Laurič delal preko Mladine. In se me je zdelo hecno. Te slovenske klasike, za katere si dobila tudi nagrado, ne? Ja, pa ja, še ne, malo kasneje je prišlo do tega, da sem jaz tudi naslovnico te antologije oblikovala. Ja, no, takrat se mi je zelo hecno, da bi zakaj pa ne bi jaz probala narediti ene strani nečesa in sem naredila enega Petra Čepca, kar malo odštekanega. Pač nisem imela nikoli nobenih stripovskih referenc, vsaj teh klasičnih, ne, mislim, nikoli nisem brala stripov. Brala sem, recimo, v Cici Banu Marjana Mančka, to bi bil super. In potem ja, sem jaz risala, ne mislim, da nimamo Petra Čepca, imamo pa Mojco Pokrajculjo. Ja, recimo Mojco Pokrajculja. Prvi je bil Peter Čepec čist brez besed, pa še bolj minimalističen je bil kot tale Mojce Pokrajculja. Ti so samo taki mini piktogramčki, lupe in puščice in to je vse vodilo do konca. Potem pa se je to, potem je pa Katra skušal nisem poznala in mi je Katra pisala mail spet v Lizbono, da pa je to Lavrič všeč, da je to fresh, da ne še kaj probam. Meni je bilo to super, ker pač še nikoli nisem stripa naredila v življenju. In pa sem naredila Mojco po Krajculjo. In pa sem naredila še tri sem pa naredila. Ti črni dnevi, oziroma črni dnevi, črni zidovi, so bili tudi za slovenske klasike? Ne, to je bilo pa kasneje. To je bila pa v bistvu poezija, to smo naredili pa poezijo v stripu. To je bil pa en drug projekt, malo kasnejši, ko smo naredili, ko smo dali na avtobusne postaje, v bistvu na mest teh reklam, smo dali poezijo, Nočna branja. To je bilo to v bistvu Black Holes, ta je ta angliška verzija. To je pa kasneje. In se pravi v bistvu do teh literarnih priredb prišlo čisto na ključu, ni bilo zdaj to neka tvoja notranja inercija? Ne, to je bilo čisto v bistvu po naročilu nekako. Mislim, tisto so v bistvu slovenski klasiki, jaz sem se izbrala Petra Čepca, ki mi je bil všeč, Mojce Pokrajculja, ki mi je bila všeč. Mislim, Peter Klepec se mi zdi čisto čteka, da on premaga vse Turke in gre nazaj pol k mami živeti. No, se mi zdi, da je čisto čteka, no. Mojce Pokrajculje, pač koliko živi v shodno čiskačko, kot to. Te poezije, ja, to je bilo pa pač prav... Taka je bila ideja, taka je bila tema, da izberemo poezijo, ki nam ustreza in ne tema, pač v enostranske stripe. Se mi zdi, da je super ideja. Je pa ta
ravno ti črni zidovi so nekako še najbolj, da rečem, tipično stripovski, sicer imajo poezijo, ampak tukaj res gleda, kakor da imamo neke kvadratke, ki jih sicer ne uporabljaš. Ja. Napravljam jih, ker mislim, ker nekako me omejujejo, mislim, ne rabim jih, spok ne pomislim, da bi, mislim, po mojem bi me čisto malo zafrustrirali, mislim, če bi se narisala kvadratke, bi rada, ne vem, spok ne vem, kje bi pa začela, mislim, se mi zdi, da so čisto preveč omejujoči in čisto preveč zahtevni. Ne vem, mislim, mislim, se mi zdi, da pač te moje risbe pač rabijo prostor in rabijo dihati. In tudi ta prostor, mislim, je fajn, da tudi recimo do bravca pristopim na način, da ima tudi on prostor, da diha in da on tudi sam si nekako naredi neke zaključke. Mislim, da on sam bere, kakor on želi brati. Pač, da ga tudi, vse mislim, da dost jasno še vedno vodim v prostoru, mislim, se gre zadeva, itak beremo od leve proti desni, pa to skoraj navzdol v našem svetu. Tako da to gre. Zdaj pa se mi zdi, da tudi ni to problematično, če kakva risbica komu kdaj preskoči, recimo, če prebere levo na mest desne najprej. Ker se mi zdi, da itak celota na koncu deluje. Mislim, jaz gledam na čas pa na prostor bolj ciklično, kružno, spiralno, kot pa linearno. Bolj ravno. Kar se recimo lahko tudi tukaj vidimo, ne? Po svojem je zanimiv je, kako jemljaš torej prostor zelo tako odprto, hkrati pa so ene, ne vem, mogoče, ali pa sam jaz to tako razumem, precej rigidne forme, kot so naprimer take matematične enačbe in pustice, s katerimi ljudi usmerjaš. Ja, tu pa se mi zdi, da morajo biti, mislim, meni je zelo pomembno, da zelo, kak ne rečem, skompresiram pomen. Mislim, jaz bi rada veliko povedala, s čim manj elementi in pač piktogrami, puščice, plusi, minusi, lupe, to je zato tudi, pač tudi v tem svetu živimo. Ne vem, najbolj se tudi vidi, da sem dosti uporabljala Photoshop že prej v življenju, zato ker pač so te lupe, plusi, minusi. Ja. Hočem to reči, da bi rada s čim manj elementi, čim več povedala. Govorice pravijo tudi, da nekdaj nisi veliko stripov brala za to svoje mladosti. Ne, spokaj nisem brala. Ne, brala sem ogromno, ampak ne stripov. Brala sem, vse sem rekla, Cici Bano sem brala Malena Mančka. To je bilo moje stripo. Ampak jaz sem prek Stripburgerja pol spoznala strip. V bistvu sem jaz pol tudi ugotovila, da sem celo življenje delala strip. Mene je vedno zanimala podoba hkrati z besedo. Se pravi, obe. Jaz sem vedno risala in pisala zraven. In jaz pač tega nisem mogla imenovati strip, ker strip sem mislila, strip to so kvadrati, to so balončki, strip itak pomeni pas, to, kar jaz delam, ni pas. Nima niti kvadratov, niti balončkov. Potem pa ja, preko Stripburgerja sem videla, da je to nekaj velik širčega in ogromnega in ful lepega in bogatega. Potem sem počasno ugotovila, da sem pač tudi jaz strip avtorica. Pa si prek Stripburgerja potem tudi začela brati strip, ali si bila sam na mediju in isti? Ne, jaz sem začela prek Stripburgerja, pa začela brati strip, ja. Ne, mislim, itak sem pa postala članica uredništva in potem prek vseh teh festivalov in ljudi, ki jih spoznaš, ti kar začneš brskati, mislim, najzbežno je, da ti pa brskaš po knjigah, vidiš, wow, to je vse strip, to je vse strip, to je vse strip, to je super. Pa če mogoče samo, tudi tvoje prve objave so bile v bistvu v Stripburgerju, a ne? Ja. Najdem, da jih tukaj le si zapisala, ker jih je kar eno malo morje. Šnite, naprimer. Aha, Šnite so v bistvu ene izmed zadnjih, ja. Šnite so ene izmed zadnjih. Ja, v bistvu so me začeli zelo zanimati, mislim, kuhna me zanima in ta. Recepti v stripu se mi zdijo fajn stvar. Mislim, jaz, ko sem bila mala, sem imela eno kuharica, to mogoče so še kaj drugega. No, ne vem, to so bili recepti v stripu. V bistvu je Svetlana Makarovič napisala, da delo. Potem je pa, mislim, da Matjaž Šmic naredil take stripke. In to sem smela doma in meni je bilo to super. In pa sem razmišljala, da je v bistvu strip super, super medij za kuhanje, mislim, ne best. Itak so navodile, ampak
ti lahko fulenga več bogatstva noter vložiš, ker je zdaj je literatura, ne? Niso samo navodila. In s tem v bistvu je to moja ena taka nova želja, ali če ne vem. Imam to že kar stoječo idejo, da bi ne želimo več ustiti. Tako, malo šmo. To smo lahko videli tudi pri teh razglednicah od Vige Vage knjige. A ja, to smo videli en set. Kako si pa v bistvu do Vige Vage knjige prišla? Da je, koliko razumem, si še vedno tudi pri uredništvu skriptu, da si še vedno. Ja, sem. Pač ambasadorka sem, ne vem. Malo nadaljavo sem. Kaj to pomeni pravzaprav? Pomeni, da enkrat v bližnji prihodnosti organiziram umetniško rezidenco za Stiburger, ko so tropih. Pač ja, pa da smo skozi povezavi, pa da pač vedno pridem, še vedno sodelujem, pač zdaj sem prišla zaradi tega, kako sem mi dala pa Stiburger. Razstavo rišeš na Metelkoviče še nekaj. Rišem do Ural, ja, to je vse tako ostalo. Kako pa kažem kaj z razstavom, da so že nekaj izdelovirali? Aha, niti ne, smisel, da jo bojo bolj. V bistvu so samo eno mile tu rumenega lučka pobarvali, pa eno malo bolj eksplicitnemu erotičnemu prizoru so nekdo se je fura zazivil, neka travma mogla ven skočiti, pa je z nožem nekaj, ne vem, nekaj tam. To. To je kot zdaj. Če se boste sprehajali mimo Metelkove na tisti strani, kjer je avtobusna postaja, boste lahko videli po novem od petka dalje tudi kaj mural. Zdaj pa mogoče, če še malo preskočiva stran od Stripburgerja proti Vige Vage knjige. V bistvu deluješ na dveh frontah. Kako si pošla do Vige Vage knjige? K Vige Vage knjiga me povabila Anja Golob. In sicer je ona, enkrat tudi že predn so nastali Vige Vage knjige, je ona mene poznala preko Stripburgerja. Poznala je misli in je rekla, da bi se pisala me, nisem je poznala, če bi za njeno pesniško zbirko Vesel vzgibi, če bi naredila, mislim, da se zdi, da je to to, kar jaz delam, da je to, kar ona, mislim, da se to tam lahko jamava, če bi naredila ovitek. In pa so se dobili in pa so ugotovili, da je naredila ovitek. In pa sem naredila ta ovitek, pa sem naredila še za drugo knjigo ovitek in da skale je delalo. Ja, v mislim pa prišla ta ideja, da bi rada naredila to založeno, še s par drugimi ženskami. Pa me pač povabila kot vizualko, no, in me se je zelo super, pa tako. Ti ni izdel kot tako skoraj da samomorilska težna? Ja, se mi je zdelo, ja, sigurno se mi je zdelo samomorilsko. Mislim, jaz sem z njimi začela delati, postavila sem to podobo, pa sem še nekaj knjig postavila, zdaj pa v bistvu ne delam. Ne delam več skupaj zaradi tega, ker sem jaz postala malo preveč kot tehnični rešitelj, jaz pa to nekako ne moramo. Prej smo bila v uredništvu, skoraj da to je? Ja, v bistvu sem izvolila. Si bila tudi pri izboru knjig zraven? Ne zares, ne toliko. Nisem imela niti časa, niti tog želja, nisem mogla. V bistvu sem se znašla blik z Miletom, ki je postala outsider v tem obdobju in nisem imela, v bistvu sem se mogla ukvarjati s esenco svojega življenja, tako da se nisem mogla ukvarjati še z drugim stvarjem. Bila zraven pri izumu besede Riso roman, mogoče? Napol, v bistvu sem že bila kar daleč. Kaj si pa misliš o tej besedi? Riso roman, mislim, nisem, kak ne rečem, težko me reči, mislim, ne moram kritizirati, ne moram reči niti, da je super, ne moram niti reči, da je slabo, zaradi tega, ker se mi zdi, mislim, fajn je, da bi se poiskalo mogoče neko novo izrazoslovje, že strip, že ta beseda, kakor sem prej rekla, mislim, strip se me zdi ful umajoče, ampak to je ful kompleksno, no, zdaj spreminjati nekaj, da ne vem, tako ti pa rešiš to spreminjeval, spreminjal v razpočnice, pa kakšne žvrgolišče, ne vem, za radio se mi zdi, da je bilo eno tudi tako. Vedno vprašljivo, no, mislim, meni se zdi fajn, da je prišla ta ideja, da bi se nekaj spremenila, ampak težko rečem karkoli. Ne moram reči niti super, niti ne super, ker... Torej si tudi oblikovala
same, ki so iskali, ki bi bilo... V bistvu, se, ja, v bistvu je bila to moja zadeva, ja. Da naredim najprej ta, te klešče, ki drži te roce organizacije, pa napis, pa hrbet, pač te, ta podoba. In ja, začela sem pač vnašati besedila v balončke, ampak malo sem gotovila, da moram tega delati. Zaradi tega, ker imaš sama čist drugačen stil, če sem pogledamo, tvoji balončki so pogosto črni, od ki pravzaprav je to prišlo? Jaz mislim, da so ti balončki črni čist sam zaradi nekega vizualnega efekta v tem primeru, da bolj vam padajo. Čeprav, jaz se umiljam tudi tudi črni. Tukaj se na primer človek potem vpraša, da to verjetno ni bilo narejeno na roko, ne? Ne, črno ni bilo narejeno na roko. Jaz v bistvu vse narišem na roko, računalnik pa uporabim čist za kot orodje. No. V bistvu skeniram, pa potem naredim to inverzijo, barvo. Pač črno, belo, pa belo, črno. Skeniraš pa kaj, v razmerju ena proti ena? Ja. Kar lahko sicer tudi tukaj vidite, potem če se boste vzeli. Ja, tu je en originalček. A je tukaj vodr cel mile? Ja, cel mile je tu vodr, cel mile. Malo je razprošeno, ampak je cel, ja. Zaprav, kako se na primer lotaš potem delanja takega stripovskega albuma? To je recimo tvoj prvi samostojni prvenac. Ja. Zaprav nisi šla od začetka do konca, si delaš skice? Ne, to sposi ne delam skice. V bistvu so skice, to so skice, to so skice, ki jih jaz pol z tušem prevlečem pa zrediram svinčnik. Teda to je to. Nimam nekih skic, nekaj druge. To je kar to. Te pa kolažiranje? Ali ne kolažiraš? Si že narišeš celo stripovsko stran, si vsem? Ali to potem izvajaš na računalnik? Jaz v bistvu, ja, jaz vedno rišem, nikoli ne razmišljam o tej končni kompoziciji. Bolj razmišljam o zgodbi, pa rišem, potem pa šele, ko skeniram, začnem delati montažo, pač kje bo, kako bo potekalo na vsake strani. Se pravi, lahko vsod nekaj miletov zdela nekaj časa, preden se prišel v knjigo skupaj. Ja. No, vse tam se vidi, da je recimo strani ful, mislim, ful bolj zgoščena, ful več vsega, so tudi pričrtani, so tudi. Jaz pol pač skeniram, zreduciram, postavim, tudi da vidim, da diha spet. Mogoče so mečke povečali te miljeti, ali pa tu pa tam tako, ne pa fest. A potem pišeš zraven na roko ali imaš že narejeno v bistvu tudi pisavo? Ne, nimam narejeno, pišem zraven. Ne, v bistvu mi je, zato ker se mi zdi, da pri meni je beseda pa slika, to bi jo skoraj eno, no. Vse sem že razmišljala o nekem fontu, ampak ne vem, no. To mi je bliže, da to nekaj zdržim. Da so še malo drugačne črke, da mogoče vmes? Ja, ne vem, ker v bistvu, ne vem, se mi zdi, te moje besede so že kar slika. Bolj, ja, ne vem. Ne vem, težko bi se distancirala pa tipkala. Se mi zdi, ne bo bolj organsko, no. Najbolj bi imela manj dela, če bi tipkala, ampak. Verjetno. No, če se vrnemo malo še k temle receptom, če ste mogoče kdaj videli v Vige Vage knjigah, potem v riso romanih, ponovat pridejo zraven tudi te razglednice, na katerih smo lahko videli takšne in drugačne recepte, ki pa so verjetno eni tvojih prvih barvnih stripov, če se ne motim. Ja, v bistvu so. Pojoči grad je bil barven, ja, seveda. Pojoči grad. Ampak ja, tudi pojoči grad je bil v bistvu. Pojoči grad je bil prvi, lisica je bila tudi barvna. So lisica bila že pod tem? Ne, lisica je bila prej, ali pa neko komes. To je lisica. Ja. Ampak jaz v bistvu ne vem potencialno črno-bele, potem pa pobarvam v računalniku. To je desnica taka, ki se suče. Takole na hitr, da se lahko celo videlo, da vam pokažemo še posamično. Takole, da se vidi. Zakaj si se potem odločil, naprimer, milete narediti v črno-beli tehniki, kljub temu, da nekajkrat omenjaš vmes, da on ljubitelj te, ravno teh rumeno-modrih, roza
vzorcev in celo omeniš kot, o, poglej, tukaj, kar on si dela, tukaj mavrično okolico, ja, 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 ampak v bistvu je črno bel. Ja, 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 ja. Mislim, ne vem, moja risba se mi zdi, da tuk kliče potem, da je črno bela. Ne vem, tako da ne rabe več, tako da je ono že matro več, če zdaj zafilamo to. Ne vem, in Prmile to je bilo kar staro je skupaj, mislim, kar staro. Jaz sem celo razmišljala, da bi napisala, če pa hočete, si jo pobarvajte, pa ne vem, nekaj, kar ni treba. Se mi zdi tudi, da je fajn, da človek, ko bere to mojo total črno-belo knjigo, pa mogoče vidi barve. Ne vem, kaj jaz itak skozi vidim. Mislim, jaz ful vidim barve. Se mogoče tudi zato prav to delam črno-belo, ko imam to mogoče preveč barv. Da mogoče zato si malo bolj reduciram. Ja, no smo se pa par odločili, da pa za kontrast pa naredimo super disko obojnico pa potrebno. Si jo verjetno sama napila, ne? Ja. Okay. Če se vrnemo malo k tej leteči lisici, gre v bistvu za še eno od literarnih priredb. Pa me zanima, a to je prišlo torej iz te knjige od Milkota Matičevega, ali ker naprimer David Kranč je govoril, da je šel prav v Rezijo se pogovarjati s to neko gospo. Ja, jaz nisem šla v Rezijo. Jaz sem prebrala si dosti njegovih teh povzetkov, mislim, teh rezijanskih zgodbic. Pa mi je ta nekako bila najbolj, mislim, lisice so mi super, ne vem, nekaj so mi lisice super, pa ta zgodbica se mi je zdela tudi super. Glih prav je krvava, pa čudna, pa hecna, pa kar nekjer se ne konča. Ne vem, te pravljice prejšnje so bile. Ne vem, se mi zdi, da so tudi bolj, veliko bolj bogate, no? Da imaš spet nek konc, kaj zdaj je to in pa se kar vsak malo predstavlja. Pa ti ni problem delati, naprimer, ko živ naprej napisanem scenariju, ali mogoče je lažje celo? Ne, ni nujno lažje. Ma ne, ni. V bistvu je en drug izziv, ker itak si ti prebereš in ti prevedi, ti si v bistvu kot prevajalec, ker ti daš v drug medij, v bistvu si ti hkrati nov avtor teksta, zaradi tega, ker moš ti premijo govor dati pač v balončkast govor. Teda, jaz sem tukaj probala z enimi mal z jaskimi besedami ali pa tvorbo stavko. Ampak ja. Ni, mislim, se mi zdi, da je fajn. Tudi ta dva, v bistvu en plus en avtor, ki da tretjo zadevo. Pač ki ne da dva, ampak da tri, da niti tretjega. Se mi zdi fajn. Mislim, drugače, kot če delaš samo. Ampak se mi zdi ovo je zanimljivo. Naprimer, potem sodelovati z enim avtorjem, ki je pa še živ in je napisal, kakor naprimer pri tem Pojočem gradu, ki je v bistvu sam na polstrip, tako da ga najdem. Čeprav, kakor lahko vidite tukaj, ne, ta desna stran je pol bolj spisga, kako se je ta glasbila ustvari, a leva stran pa potem ta stripovski del. Tukaj si pa verjetno v živo ustvarjala scenaristi, ne? Sta bila tukaj Peter Gus in Pižama, oba dva scenarista, ali ste vsi skupaj to delali? V bistvu je bil Peter Unterlavni, ko je imel vse te ideje. Pižama je sam priredil malo te njegove besedile, mislim, njegova besedila, da so bila bolj žmohtna. Jaz sem pa spet priredila ta besedila, pač v ta stripovski jezik. Ja. Tukaj pa ravno to, ne, pa niso črni oblački, ampak so ravno take oblački v bistvu, da spet povzročajo ta nek kontrast. Ne. Ja, v bistvu sem to kot poglavje zastavila, pač vsako poglavje je imelo neko barvo, ampak črna je, mislim, črno-belo, potem pa še ta ena barva. Ja, bilo to zaradi tega, ker je bilo namenjeno otrokom? Barva? Ja, barva. Ja, tudi mogoče, ja. Moram priznati, da meni se včasih zdi, kot da so tvoji stripi tako namenjeni sicer otrokom, ampak hkrati imajo pa vmes ravno take neke smešnice, ki jih lahko razumejo samo odrasli. Ja, ja, ja. Zato, ja, naprimer, za Mileta nisem prepričana, kakšna je bila ciljna publika tukaj. Ja, mislim, čisto otroci najziher, ne. Ampak meni se zdi lihto fajn, da lahko, tudi če otrok to dobi, pa bo nekaj dobil zase, dobil bo en nivo nečesa, ko mu bo hecno ali pa fajn ali pa ne vem, zanimivo. Nekdo, ko bo, ne vem, 10 let starejši od njega, bo en drug nivo dobil. Nekdo, ko je star, ne vem, 50, bo spet nek drug nivo dobil in meni se zdi to, lih to mi je fajn, no. Na tak način mi je fajn delati in tudi tako zvrst.
literature, stripo, karkoli, filmov, mene pritegnejo. Da ima ono, da ti čutiš, da ima nivoje, da pač gre v neko globino. Nivoje branje. No. Zdaj že imaš kakega priljubljenega striparja, ki ga bereš? Da bi rekla, ta je moj. Ne, težko. Jaz sem tako precej kritičen tip. Težko rečem. Okay. Drugač pa s tem, da ste pa tudi nastopali nekaj s svojim gradom. Kako je to izgledalo? Ja, naredili smo predstavo. V bistvu sem jaz oblikovala scenografijo, ki je pojoča scenografija, ki so bile vse lutke, vse scene pa sestavljene iz inštrumentov. In potem sem jaz v bistvu uživo risala. Čist stripovsko, se pravi neka stripovska figurica, pa stripovski figuric, ki je v interakciji z živim igralcem. In se pač to dogaja. To je bil ta pojoči grad. Pa je bila vsaj čista predstava, ste malo improvizirali? Ma ni, nikoli ni mogla biti čista, zato ker pora računali ponavadi vedno je neka tehnična zadeva, vedno je neki. In tudi igralec, tako da smo vedno mal prvi. Itak imaš nek ceno svet, ko se ga probaš držati, tako da imaš malo mir v glavi, ampak vedno je mal. V bistvu ste pa nastopali ste s Slavcem ali s katero drugo zgodbo? Se pravi, s to zgodbo Slavca od Hansa Christiana Andersena? V bistvu je to zgodbo, ta Peter Kus je jo malo preuredil po svoje, ampak na tem temelji. In potem ste v bistvu vsakič malo priredili? Ja, vsakič je bilo več, kot znač, ampak ja, preuredilo. Če se ne motam, je prav Peter v bistvu tudi nekaj kriv za tvoj vstop v strip. Prek scenografije in ljudkovnih predstav? Ne, v bistvu je bil Peter čist malo kasnej. Najprej je bila Katra, pa Peter Klepec, to je prva. Potem sem jaz začela, pač potem sem pa jaz Katro spoznala, pa smo se srečevali, pa sem začela voditi na sestanke. Potem je pa meni Katra enkrat predlagala, da bi mogoče s Petrom Kusom delala. Mislim, da nekoga išče za te njegove scenografije, ker je Katra pač vedla ali videla, da sem jaz delala z ljudkom in gledališčem živim zbogom. Tako da je pa to povezala, tako da smo se povezali. Glede na to, da si industrijska oblikovalka, mogoče scenografija ni ravno tist ta prva stvar, na katero bi pomislili, da bi industrijski oblikovalci delali. Je bilo to v bistvu po študiju že to prvo delo ali je bilo še kaj drugega? Jaz sem v bistvu diplomirala iz ilustracije, to je bila neka taka, ne vem, čudna zadeva. Takrat sem bila omenila tak primer, da so pol ukinili neke, ne vem, dvojne žirije, kakorkoli. Ja, študirala sem industrijsko oblikovanje, ampak mene je vedno zanimalo pač 2D in 3D, ampak ne vem, koliko je zdaj, ampak takrat je bilo to tako ločeno. Pač, če ti to delaš, ne moreš delati tega. Meni to ni imelo smisla. Vsako v redu bom zdaj diplomirala iz ilustracije, pa z eno knjigo. In potem sem šla v Lizbono in ne vem, pač sem iskala nekaj, kjer bi lahko delala in sem našla to gledališče, ljudkovno. Se mi je zelo super, vedno me je zanimalo gledališče. Se mi zdi vse, je 2D, je 3D, gledališče je super. Tako da ja, ne vem, kar šlo je. Se v Ljubljani tudi sodelovala z ljudkovnim gledališčem? Ja, kasnej, ampak to je bilo preko Petra Kusa. V bistvu preko njega, ja, z ljudkovnim gledališčem, z različnimi pa tudi producenti. Te fotografije žal nimamo, pa tudi nimam fotografije od vodiča po Azorskih otokih, za katero nisem dobila Prešernovo nagrado. Ja. Nam lahko mogoče malo ga opišeš vsaj, kako je to zgledalo, si dejansko bila na Azorih? Ja, sem zelo zgledal na Azorih. V bistvu sem imela fanta, ki je bil Portugalc, njegova mama je bila pa iz največjega otoka. In v bistvu, ja, midva sva tam kolene dva meseca bila, pa preučevala, pa jaz sem pisala, pa risala, pa nisem še znala portugalsko, zato se nisem teh več mogla pogovarjati. In ja, pač hodila sem si kupiti eno lepo knjigo, pa je ni bilo, niti lepe, niti ne, nisem zanimila. In pa sva se nekako odločila, da bi narila knjigo. Tak, ne turistični vodič, ampak tak bolj popotovalni, no. Glede na to, da sem pa čez delala ilustracijo, oblikovanje, sva rekla, da bo ena taka z ilustracijo in z oblikovanjem kot nek dnevnik. In je v bistvu rato kot nek popotniški dnevnik, ki je hkrati lahko vodnik. Da, ja. To je izdala tudi? Ja, v Lizboni. V Sloveniji pa nismo. Ne. To je ful daleč od Slovenije, Azori pa to. Prav Prešernovo nagrado si pa dobila. Ja, tukaj. Pač ja, zaradi tega, ker sem predstavila kot oblikovalsko delo, pač kot
ilustracije, prelomi, kako sem tudi ga prišla. In potem so prav to leto so zaradi tega to komisijo potem ukinali. Ja, ampak to sem kasneje izvedela. Sem šla nekako izven njihovih pravil in nihče se tega ni zavedel v trenutku, ker je bilo prehitro, ne vem kaj, potem pa se odloči, da tisko študira industrijsko oblikovanje ne more iz ilustracije ne more. Ne vem, kako je zdaj, mogoče so se stvari spremenile. Upam. Bi se želela spomniti še mogoče na tvoja dela v torej, no, kompilacijam iz igre, ampak ja, recimo stripovskih kompilacijam, antologija, hvala. Tale je iz podmacanih zgodb. Ne? Ne vem, če jih vidite tam odzadi, tudi en od albumov, ki je nastal v sklopu strip, ambasada strip, samo pogledam, če se zihar. Republika strip. Evo, kjer si pa v bistvu še enkrat vzela literarno predlogo, oziroma ste skupaj naredili literarno predlogo od Mihe Macinija in si potem naredila ta strip Prekleta zdravila. Zdaj, kako je pa prišlo do tega sodelovanja? To je Miha Macini dal pobudo? To pa bolj Katra je kdo dal takrat pobudo. Po mojem je nekdo zbral Miha Macinija. Ja, mi smo bila na tem Macinija. Ja, Striburger je zbral Macinija. Prvo smo dobil antologijo po zgodbo Finka Meta Knotera, pa smo pa iskali spet naslednjega avtorja, ki bi bil primeren za več stripovskih avtorjev in smo nekako izbrali Macinija, ko se nam izgledalo dosti kratkih zgodb, pomembno je, da ima kratke zgodbe, pa da bi lahko odgovarjal vsem tem avtorjem. Potem pa je vsak avtor se javil sam, ali ste jih potem... Ja, vsak je sam se mi predel, da... Pa ste izbrali najboljše, ali ste imeli že avtorja naprej določen? Ne, avtorja smo imeli naprej določen. Pa si mogoče, hvala Katra, si mogoče z Macinijem tudi tako se slišala, kaj ali si zgolj po njegovem delu delala? Ne, čisto po njegovem delu, samo po njegovem delu. Mislim, meni on je, mislim, meni zelo paše na način, kako on piše, tudi te njegove kolumne, vse. In mi je tudi zelo pasalo, pač narediti ta njegov twist, ta nek črn humor, ta neka ful prijazna jedko, ne vem, jedkost. Ne vem, še kako je. Ja, najprej se zdi, kot je nekaj res nekaj malo groznega, ne, tukaj imamo v bistvu pač težko bolano hči, matere, ki potem se izkaže, da v bistvu mati tudi malo izkorišča, ne, tudi ja. Nekaj se narisala, se bo pridem od tega. Mati noče, da se hči ozdravi. Aha, ja, mati noče, da se hči ozdravi. Ampak, aha, da nisem lihtit, da sem pozabila dati. Glavno mama pol v nekem trenutku prikazuje, kako se malo heca iz hčerke, to mi je bilo zelo zanimivo. To je bilo opisano noter, da je ona tako jo, ker je hči na vozičku, da jo je privezala za roke in oblekla lepo od skoraj. Ja, to vse, ja, da je pol mahalo ven. Ja, poštarja. Aha, in poštar je dala. Mati je v bistvu imela kot svojo lutko in to je bilo super, da je imela svojo hči. Potem je prišel zdravnik, ko je pozdravil to hči in mati se je utrgalo, ker je pač ni hvala, da njena hči je zdrava in živa in ima normalno življenje. Ampak ta hči je pa na začetku težko bolna? Ja, najbolj še dobila, ne vem, najbolj še dobila neko angino, ko te naredi tetraplegika, ne vem, kaj je to za eno zadeva. Ampak neka taka, kako da angina. Sliši se kar grozno. Tukaj mi je bila pa zelo zanimiva tudi uporaba teh različnih sivin. A to je bilo tudi že narejeno na roko ali je to potem iz najbolj? Ne, to sem naredila, to ni na roko. Je pa ta krema tudi ena od teh resničnih krem, naprimer videla sem, da uporabljaš da se izogibaš avtorskim pravicam na način, da namest GOO GLE piše GOGL, pa namest KURA PROXIE piše kao što govoriš KURA PROXIE. Ja, ali pa KURA ČUK, ali da nekje. Ja, to je tudi malo, da mi spenem. Ja, se mi zdi, da je dober, mislim. Ne maram jih reklamirati, če se koli. Ampak se mi zdi, da je glih toliko
da itak vsi vemo, ampak ni, pač ne da se pa izogniti kaj. Aha, pa si razmišljala o product placementih v stripu mogoče? Kot da ustaviš en resnični produkt v strip in ti potem dajo sponzori denar za to? Ne. Ne, ne zanima me to. Ne, tu bi se mogla, ne, ne zanima. V redu. Dej pa pol, mogoče prejdemo še na malo bolj bralni del, pogledati še tele Greetings from Cartoonia, to je bila pa še ena stripovska antologija. Aha, jo lahko tukaj pogledate, a to sta pod macane zgodbe pa so že razprodani mogoče? Ne. Ali so tudi tam? Greetings, ne. Ok. No, pridite pol samle pogledat. Tukaj si si pa mogla v bistvu sama zbrati tematiko, ne? V bistvu je bila to ena taka izmenjava avtorjev. Mislim, da sem jaz v tem slučaju dobila od enega Portugalca tri predmete iz Portugalske. In pač na mene je ta Portugalc prišel blih zato, ker sem prav na Portugalskem najboljš. Pa nekdo je zmanjkal, nekaj se je takrat zgodilo, sem spomnil. In sem jaz dobila pač te tri predmete, tega portugalskega petelička, pa njihov ta nek tak, neka taka mašina, analogno za prav perilo, ni mašina, ampak je tak, tak, kak se temu reče, ribežen, ja. Pa ena taka mašina za pečko s kostom, nekaj. In pa sem si jih mogla izmisliti eno zgodbico s temi tremi predmeti. A to si fizično dobila te predmete? Ne, ne, dobila sem jih opis, ja, se znam. In potem sem si jaz mogla zmisliti pač zgodbico. In to je bilo to. In pač več avtorov je bilo mednarodnih in vsak je od drugega dobil tri predmete. Recimo, Portugalci je dobil slovenske, je dobil smučke, kaj še dobil? Kureta? Ne, kureta je dobil. Ne, vsi tujci so dobili slovenske. Vsi tujci so dobili slovenske. Vsi Slovenci so dobili pa od različnih tujcev. Tako da smo v bistvu ustvarjali neke nove države, nove države, Cartoonijo, pač kjer je. In kako si ti pomenovala svojo državo? Portugal. Kako je bila? Moja je bila pa Portugal. A je bila Portugal? Portugal. Portugal je bila. Da, v knjigi. A ja, v knjigi je poški, ja, ja. Pa je bilo recimo Italy, EAT, ali Finland, Poland, tu lahko pogledaj. No way. No way, ja. Tako tvoja se nahaja? Tam, Portugal. Tukaj, ne? Slovenija. No, evo bomo tudi postili ob strani, da se potem lahko še ogledate tole Cartoonijo. Tukaj pa te moram vprašati, da so te sivine, a so to tudi že nakazovali malo, da si hotela mogoče kaj barvnega narediti, ali si se namerno odločila, ker gre za malo drugačen stil, kakor ga imaš ponovati kot drugih. Naprimer, že če pogledamo tudi te milete ob strani, da si ponovati to črno obrobo, ti pa najkrat te obrobe nimajo, ampak so v bistvu pač taki ploski in sivkasti. Ja, ja, ja. Ja, mogoče šlo. V bistvu je bilo, ideja je bila ta, da se dela črno-belo antologijo. In ja, mogoče sem malo pogrešala nekaj od stenke, zato sem pač dala neke sive noter. Ja, čisto sam za to. Drugač pa kar ustrajaš po svojem stilu. Ja, mislim, težko je zdaj, mislim, niti nima smisla, meni je čisto naravno. V bistvu toliko enih let že to delam, pa to delam, pa to rišem, da kar je že kar malo, mislim, je že kar težko, kaj drugega zdaj. Vse delam ilustracije, ko so barne, pa kakaj slike, pa... Ampak ja, strip, ne vem, kar se mi zdi logično, da prevladuje neka črna, črno-bela, no, pa linija. No, preden prejdemo še na Mileta, pogledam, mogoče, če smo katerega, aha, tole smo skoraj da pozabili. Moram priznati, da ker je moje znanje latinščine zelo pomankljivo, nisem prav dobro razumela tega stripa, ne, kakor vidite, ima tole Superbia, Avarpa. Ja, osem smrtnih grehov.
Vem, da je gula požrešnost, gotovi fulet ide jeza, kjer je še še? Zavist, kjer je pohlep, me se zdi, kaj je? Kaj je še? To sem že vzela, to je ful staro. Pozabila sem, kako se ljudi reče, to sem takrat povedala. Ampak pač nekaj vzela. Se mi zdi, da je pa, ker vsaka stran, mislim, vsako poglavje ima dve strani in ta greh opisuje. In se mi zdi, da je pol razvidno, kjer je ta greh. Zgleda pač to malo, da ne rečem, na način videoigra ta strip narejen. Vse ta strip je bil narejen kot, kot video, mislim, je bil kot animacija, pol dober. Ki se je to lahko videl tudi na kakih festivalih? Ja. V bistvu je bil strip bolj v gibanju, je bilo par stripov izbranih, tako. Iz raznih letnikov striburderov, ko so se pol radili v animacije. Zdaj, prek striburderja ne moramo imeti tega, da ne bi omenili tudi, no, seveda, ok, tole ne smemo pozabiti, še na to naslovnico tega striburderja 63, če se prav spomnim, so to ti delala? Ne. Ne? Napačno je vzela? Ne. Samo mi smo bene naslovnice, nisem delala. Zdaj, ne prav nobene. Jaz sem pa naroga to videla na internetu, se opravičujem vsem. Si pa s Stefanom Ričijem sodelovala na tebe žive strip. Nam mogoče lahko malo več poveš o tem, kako je to sodelovanje potekalo, a to ima potem tudi ima ta avtorja, ki je zraven pri tem natečaju, ki se vsako leto... Ja, v bistvu sta avtorja v žiriji. Avtorja, pač žive strip je natečaj, ki ga organizira spet Striburger, z Viva Comics, iz Italije. Vsako leto se pač povabi osnovno šole na temo, ki jo tudi določi ta dva avtorja izbrana, vedno italijanka in slovenc, ali pa italijanka, ali pa slovenka. In pa oni delajo na ta likec, ali pa na to temo. Jaz sem imela takrat pojoči grad, Stefano je bil pa grob, kaj mi je nekaj tako precej. Ali je bil prav scenarij. Ja. In pa ima ta oba avtorja razstavo, tim v Italiji in v Sloveniji. In ko pač vsi ti otroci pošljajo svoje prispevke, sta v žirini. Zdaj pač. Daj boš isti. Razstava je pa tudi ponovati. Udeležen to. Aha. Otrok. Sam detalj mislim te potke, da niso iz... Ne, to so pa avtori na ljudi, pa ta... Te so bile skranja, to je bile skranja. Ja, evo, tok je star ta strip, ne, dobro, kaj što si imela ta smrtni greh, ne. Ja. Je pa bilo, evo, na tej očitno tudi že pripravena živalska farma. Živalska farma, da. Ki je pa si majčkan spremenila svoj stil, lahko v bistvu rečemo, ne. Ok, prvo vprašanje, prej gremo na stil, mogoče zakaj pišče tisto, ki sprašuje vse ostale? Zato, ko pišče je nekako najbolj, kako se reče, nevino. Najbolj nedolžno. Ja, pa najmanjše. Vem, najdela sem to šablono enkrat doma, pa sem kar nekaj začela barati. Pa se mi zdi, da je tako piščanček, ko niti se ga sploh ne prepoznaš, če ne piše, da je piščanček, ne vem, recimo, ti zgori. In pa ja, pač sprašuje te druge sobivalce, kaj delajo. Zdaj, ta šablona je bila verjetno, kako je bilo to? To je taka šablona, majčkena. To je ena stara šablona, ko sem imela, ko sem bila mala. Kako pa si potem, na primer, naredila to razstavo, kakor je bila v Cankarjevom domu, ker si to si ga potem na roko verjetno risala skredo? Jaz sem si v bistvu naredila ene dost velike printe in sem izrezala in sem si naredila kot stencil. Ampak sem barvala skredo, tako sem pač barvala za knjigo. Jaz sem pač barvala skredo, to je stencil. Zdaj, živalska farma, spet smo pri neki literarni predlogi, spet smo pri Striburgerju, v bistvu ta je nastal za Workburger. Ja. Tale. Si prej imela šablono ali si prej vedela, da hočeš te nekaj, kakor simbolne živali uporabljati na način, kot so jih v živalski farmi, naprimer, da so prasci res vidnje, tako simbolno, tako resnično? Ne, najprej sem imela še šablono. Imela sem šablono, s
Spomnim se, da me je babi enkrat klicala zjutraj, pa nisem še spomnil začela razmišljati. Mislim, kako sem začela razmišljati, to ne naredim za ta moj bugar. In me je vprašala, kaj delam, in sem se, kaj, da delam ful, da vsak dan skozi delam, da zjutraj delam od zjutraj do zvečer. Pa rekla, pa kaj pa delaš? In potem sem začela razlagati, kaj delam moje babici, kaj vse izdelam. Pa je rekla babi, malo me poslušala, pa rekla, škaj, kaj iz velik, iz vsega je nič, jih je zelo hiter nič. In potem sem se razmišljala, pa sem res, kaj jaz res delam, nič ne delam, vse delam, delam nič. In pa ne vem, ne vem, kdaj se mi je ta šablona, da sem pa začela barvati, sem se, jaz nisem barval šablone, zato da, mislim, to je moj poklic, študir se tudi v tej, pa jaz sem študirala ne vem kakre integrale, ne vem kjer je periodne sisteme, ne vem kjer je letnice, svetovne, umetnostne zgodovine, arhitekturo, kak mosti stojijo, ko ga moramo obremeniti, ne vem kaj vse sem študirala, zato da barvam šablone. In pa ne vem, tudi zaradi take jeze je pa to je šlo. In sem bila ful zadovoljna, pa ker sem zelo hitro to naredila. In pa se pač ta pišče odloči, da sprašuje, kaj delajo te druge živali, ker kaj pa on dela. Pa, ti si pišče tukaj? Mal sem, ja. Tale, zakaj pa tale žrebiček, naprimer, sam reče what the fuck? Ja, zato, ko je šel obvezni otrok. Ne, zato ko je. Ko ti neđe pač. To je mogla biti precej velika šablona, glede na to, kako živali je tukaj notri, ne? Ja, mislim, šablona je ni tako velika, šablona je taka, ampak živali, živali so ful dobro razporejene. Skoraj nič ni plastike, koliko ne se sam živali. Okay, a to pa recimo prek avtorskih pravic ne bi bil problem? Naprimer, da je nekdo zaščitil šablono. A ja, da je zaščitil šablono, jo, to pa se nisem. Dobro vse je kršitev. Ne, to je res, to je pač čisto vse kršitev. To pa je res čisto vse kršitev. To je pa pol ta, to je pa verjetno ta moment, ko si imela ga po pogovoru z babico. Ja, ja, ja. Ne vem, kako, a vidite prebrat? Ko se ta piščan začne z mano pogovarjati. Ja, smo se, Ina se je piščan za to boril. Ja, ja, ja. Konc koncov je samo piščanec. Da je rišo živali šablone. Gremo še naprej pogledat. Mislim, da tele smo zdaj od teh starejših, več ali manj, smo jih nekaj obdelali. Mislim, da jih je še kar nekaj, ker jih tukaj sploh nisva, ker si jih za strip burger izdala. Ja, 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 tega še kar kvalitetno. Smo pa danes tudi tukaj zaradi Mileta, pa preden ti prepustim tukaj prostor za branje, mogoče še par besed na to temo. Meni je pa zelo zanimiv to brat, v tem smislu, da po navadi o otrocih striperi delajo stripe takrat, ko so že zune. Tako kot si ti naprimer o Kalino, ko je prišel na svet, ne, ko je dobil resnično ime, ne, si začela risati stripe, ampak o nosečnosti pa jih naprimer ni toliko veliko. Zelo si odprta tukaj, ti spravo nimaš problema z odprtostjo o tem govor, kako je bilo z zaprtostjo. Jaz sem kar odprta na zaprtosti. Ja, ne vem, mislim, to se mi zdi, da je neka tema, v kateri se toliko nič ne govori, pa ko ženske toliko zadene, tako vse, na vse nivoje ženske res. Pač še vedno smo v tej mačistični, patriarhalni sredi, pa ja. In pa, ne vem, medij prek, kjer ga jaz lahko nekaj povem, je pač recimo strip. Tako da, ja. Si ga začela risati že med tem, ko si bila noseča? Ja, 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 začela sem risati, ja, ko sem bila tam 5 mesecev, takrat se ženskam po navadi hormoni ful nabijajo in so ful dobre vole, imajo ful energije in vse je cool. Prej ni, pa kasne tudi ni, ker takih pravi čas uvijela. Ko sebe tudi opisuješ kot potrpežljivo mati. A ja, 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 včasih. In vedno manj. To je tudi piše. Od kje pa je prišla pol torej ta ideja? Naprimer, zelo je po svoje malo hecen, da recimo Mile voli disco. Če gremo tukaj na 80-ta, bi skor lahko mislil, da nosiš samo sebe, ko še ne veš, kaj bo prišlo ven. Ja, ja, ja.
Ja, v bistvu sta to, mislim, dve zgodbi sta vnotri tega mine, tako kak je do tega prišlo. Jaz, ko sem ratala noseča, sem ne bi imel smisla, da imam punčko, pa ne vem zakaj. Pa želela sem si, da je punčka, ne vem zato, ko sem mogla že z punčka. Potem pa mi je bilo všeč ime Mila, ne vem. Pa sem sem Mila, ampak neko, ne vem. Potem sem pa zvedela, da ni Mila, ampak da je Mile. Pač vse kam Mile. In nekako sem mogla klicati tega človeka, ne moš ti kar ono, ne vem. Pač to je fuživo, ti njega čutiš, on je tam noter, vrca je, vse kar. Pa je bil Mile. In ta Mile je bil res nor zvečer, pa no, znorel je. Čisto on je bil neko cool, zvečer se mi pa otrgalo. In je norel. In jaz sem to vse ful čutila. In pa sem vzela nekaj, on ima tam disko, jaz pa takoj vidim. Takoj, ko začnem razmišljati, se mi kar neke slikice, zgodbice, nekaj se mi začne povezovati. No. In sem takoj v tem Mile voli disko, to muziko sem pa jaz pač tudi poznala. Ne vem, preko nekoga prijatelja. Iz Velenje, ko me enkrat upelal v to jugo 80-ta in me se to zelo, so to wow, noro, kaj vse tam obstaja. Ne vem, to se mi pa lično povezalo, če se eno obdobje življenja, s tem, da mi je bilo všeč ime Mila, da je to postal Mile, da je bil nor po noči, se tiče Mile, ki je bil skor in ta komad, ne vse se mi je poštekalo. Se pravi, prav ta komad ti je mogoče ne, predstavlja ta 80-ta? Ali je bil najprej Mile ali je bil komad? Mislim, ta komad sem jaz prej spoznala pred njim Mile, ampak ne toliko dost prej. No. Mislim, da bi bila jaz ne vem, kak hud fan teh jugo 80-ih. Eno dobe sem bila. Ne vem, kaj je bilo prej, tako je bila kurja pa jajca prej, sem ne vem. Boje. Okay. Mislim, da tole je pa treba pokazati. Tale votlina od Mileta, ki jo lahko vidimo tamle, ne? Tale črna votlina s kapniki in diskom, ki je prav zelo tvoja maternica, se je prej pojavila že... Samo meni, da ga najdem. A to se pojavila votlina, ja. Postonska java. Se pojavila pri prekletih zdravilih, ne? Aha, tukaj ne bo. Ne, imamo tukaj... Ja, tu se je tečno, da se že pojavlja. Izruče s temi kapniki. Ampak tukaj je pa dejansko to jama, ne? Tu je bila jama, ja. Mi bo še, sprav, si mogoče o tej jami tudi razmišljala, ko si risala to. Vendar le nekaj let razlike vmes, no? Ja, predvsej bi te razlike. Do te jame sem pa prišla, ko so vsakrat s prijateljicami, mojimi prijateljicami, pogovarjale, da je itak on, da ima on disko in da on zdaj dela, itak ko jaz skozi rišem, da on zdaj kar noter tudi riše, ampak ker živi v tej jami, dela jamske poslikave. Ko ne vem, kak se je ta jama pol znajdla, da je ta jama in on je jamski mož in disko in dela jamske poslikave in bizone in konje. In te stvari kar nekak sproti hodijo, nekaj z mene, nekaj z ljudmi, ko se pogovarjam, pa kdo kaj pripomne pa reče in pa se to kar naprej vali. Ampak ja, sigurno je bil spomin na tele ročeste kapnike. Si mogoče tukaj se tudi malo kakšno, malo bolj trpljenje, tako, kake muke malo skrila za tem humorjem, ki se v stripu pri Miletu kaže? Ja, sigurno. Mislim, ne da skrijem muke, meni se zdi, da jaz preko tega, da naredim to neko... Je, to je bilo fuler, mislim, itak je bilo. So bile muke, pa dvomi, pa strah, pa vse to. Mislim, če človek zelo nahiter, pa površinsko bere moja dela, da splošno se mi zdi, da mislim, ti si pa cool, pa vesela, pa vse. Sam, mislim, če pa čist mal bolj globoko bereš, pa vidiš, da je ta humor, pa cool, pa hecno, pa vse, pa disko. Sam zato, da se jaz v bistvu zaščitim pri tem, zato se jaz ful občutljiva. Pa pač ful bomo pa ful strahov, tako vsi. Ampak jaz mislim, da je to ena sorta zaščite, no? Da si naredim kot en tak zaščitni oklep nekega črnega humorja, pa nekega, ne vem, unhajbnih, ne vem, nedomačnosti, nekega vsega tega. Kot en ščit. Da nek humor v bistvu ti reši. Mislim, vsej jaz vem, da je svet ni rožica, pa to mislim, vem, kaj je.
Pa se tudi ne delam, da je, mislim. Ampak samo hočem eno tako, ne vem, potrebno tako opno narediti, se vse prehaja, no. Je mogoče pa tudi strip o Kalinu kot že otroku neke vrste psihoterapija? Ja, mislim, ja, mislim, v bistvu sem to tudi začela delati zato, da imam jaz čist za sebe, da imam jaz nek spomin, kaj je ta Kalin. Mislim, ker ta Kalin se pač, ok, on raste v štirijezičnem okolju in to je noro zanimivo, mislim, kaj ta mali človek mora procesirati, pa kako se on odloči, da bo poimenoval kaj, kako bo krize poimenoval. Da bo mašine poimenoval po očetovem jeziku, recimo neke metuljčke pa rožice, pa to bo po maminem jeziku, tam neki adormir, a se pipi, kao lulat, kakat, jest spat špansko, ker so imeli to v vrtcu. Tako da je ful zanimivo, kako on pol to deluje, no. Recimo on ni sploh hotel iti na kahno, če sem rekla v slovenščini. Mogla sem reči v španščini, ker je on bil navajen, da te stvari, ko je treba ne narediti, so v tem jeziku. Tako da, ful zanimivo, kako si te mali pač še vedno razpasirajo. Bomo tudi če letos lahko videli strip, je v Cicibane izhajala? V Pogledu. V Pogledu. V bistvu je vsak v Pogledu, ja, na stranski. To je za starše, kot je v Cicibane. Ja, bo letos tudi še v tej sezoni? Ne vem. Nisem prepričana. Bomo videli. Zaradi tebe ali za ljudi? Mogoče zaradi boje. Mogoče, ja, tudi Mile se mi zdi, da ima tako zdaj odprto nadaljevanje, brez spoilerjev, ne, da nekajmo še čez do konca, si mogoče kakor malo pustila, da mogoče pride, ne vem, ali nova edicija Mileta, ali pa mogoče njegovo nadaljevanje, ali mogoče bo to samo moje branje, si mogoče res razmišljala o tem? Da bi merila novo, še eno knjigo, nadaljevanje. Ma nisem direkt, ne, da mislim, to vse je možno. Ampak ne vem, jaz vse je možno. Potencialno. Imam to mogoče kakšno vprašanje za Kajo? Če ne, bi mogoče predlagala, da ti pustimo kako minuto ali dve, da se pripraviš. V tem času vas povabim, da si vzamete kak kozarček vina v sosednjem prostoru, da potem pa seveda ostanite na branju Kajnem, ko nam bo strip tudi prebrala ob seveda slikovnem kreativu. Tole, opustimo zdaj minutko tre. Thank you.
Thank you.
Zdaj pa še drugi del našega današnjega dogodka, vabljeni na branje. Tudi gospod, ki je ravno tako čakal. Kaj je Avbežer? Zdaj bom jaz prebrala par poglavij. Ne vse, zato da vam nekaj ostane. Mile voli nizko, te navadne dogodivščine malega javskega DJ-ja. Minetova skoraj da mama in skoraj da oče v času dogodivščini, ki sledijo, živita 1000 km narazen. Kar se ima kmalo spremeniti. Vse videl. Dobrodošli. Mileta je seveda prinesla štorkla. Ta je potrebovala pomočnico, da je pomagala prinesti Miletovo disko kroglo. Uf, brez disko krogle ne gre Mile nikamor. Ajde, Mile, naredi se čim tanjšega. Ok. Miletova jama z nastavki stalagmitov in stalaktitov. Mileta je štorklja v jamo že nekako spravila. Uf, uf, uf. Kako natančno je postopala s kroglo, pa ne bomo izvedeli nikoli. Mile ima v jami zaston internet in močan signal. Govori se, da je Mile po eBayu naročil poseben skrivni paket storitev. Ta deluje po noči in je specializiran za dostavo disko krogel v ekstremno specifična okolja. Očividec, ki ne želi biti imenovan, trdi, da je opazil sumljiv tovornjak s takšnim logom. Pred kratkim se je oglasil očividec, ki trdi, da je logo izgledal takole. Disko krogla je inštalirana. Mile že sedaj obrada inštalacije. Naročiti moram še sound system in subwooferje. Mile je sicer slep, vendar izjemno dobro sliši in ima rad glasbo. Ne zakaj bi videl, v moji jami je tema. V resnici ni pomembno, ker itak vse pretipa. Ni pa mi jasno, zakaj so kapnike v moji jami lučaste oblike. Veš, Mile, celo vesolje temelji na penisih in vaginah. Ti razloži malo kasneje. Ok. Mile je potrpežljiv včasih. Nekega dne. Mile dobi priporočeno pošiljko. Ki se kmalo zatem v Miletovi jami pojavi na podoben način kot disko krogla. Miletova jamica, Miletova mamica. Z nosečnostjo ženska, meni nič, tebi nič, dobi splošen nadimek mamica. Pa naj se z njim strinja ali ne. Disko. Yes! Mile je mož beseda. Mile začne prirejati divje fešte. Tuc, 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 yeah! DJ Mile in the house! Nabavi posebna DJ reflektirajoča očala. Romska strela! Miletova mamica je kar precej potrpežljiva. Včasih in vedno manj. Tuc, tuc, tuc. Ja, Mile, pet do spat! Tump, bum, viha, upa, Mile skuša med divim plesom zadeti čim več mamičnih vitalnih organov. Tump! Bam, niček zverina, v ledvice ni fer. Bam, bam, bam. Ava, pa ne obehur. Opla, o, kakšna moč, vragec polkilski. Malemu Miletu uspe včasih med svojim verenjem predstaviti kar celo mamico. Letalo. Milček, peljala se bova z letalom. Jupi. Mileto oče namreč zaenkrat stanuje predaleč, da bi se k njemu na obisk peljala z avtom. A misliš, da se mi bojo zamašila ušesa? Tega pa ne vem. Če se ti, on me zazehaj pa bo. Velja. Švicara sem vzela iz torbice, tako čim nimam. Preveč švicarjev so mi že vzeli. Samo še tista rezoparna vrata. Tom, torop, ta, tom. Lidl, lidl, lidl. O-o. Entschuldigung. Ja, ja, klar. Pip, pip, pip. Danke. Vite. Milček, pa sva rekla brez šmugljenja.
saj sem v majčki AK-47. In to bo dereček. Moškarci so pravi, moškarci. Pa je šla pacifistična vzgoja, rako žvižbet. Aj, Emile, pa toliko je bilo rečenega o neutralnosti glede spolne vloge. Mine z letalom potuje kot incognito insider. Jupi, naslednjič bom že potoval kot outsider, pa tudi blage veze nima o postranih varnostnih razmerah na letališčih. O ne jih mole, o ne jih mole, daj jih hole, daj jih hole. Z orožjem gotovo ne, zlato moje. Gulček. Miletova mamica izgleda kot polžek s hišico spredaj. Pravijo, da je posebno očitno, da je Mile lulčasta in ne lulikasta entiteta. Je fantek, a ne? Ja, kako pa veste? Po trebuhu imate tako čedno špičasto žogico. Aha, izkušene ženske vidijo skozi zidove. Punčke se naštimajo nekam ob hrbtenico in nosečnica dobije tak šlauh. Zanimivo. Teritorialni moški torej že pa v maternici deluje ekspanzivno. Nek se vidi razkoš. Sploh pa tiste s fantki postanejo malo lepše, tiste s punčkami pa malo grše. Pa tako, sreča moja. Jaz sem po osebe neveksir lepote. Obrat. Oje, Mile, to danes je pa divjanje. Plum, plum, plum. Ameriški film o marincih. Plum, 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 plum. Mile, a bi me moralo skrbeti? Reci kaj, še vedno ameriški film o marincih. Tum, cum, bum, bum. Milutin, takšnih konstelacij od tebe nisem vajena. Kaj se dogaja tam notri? Kaj so te piramide? Ali je kriv ameriški film o marincih? Evo ga. Obrnim se vsem na glavo. Uf, sama presenečenja. Sicer bi bil pa dolg čas. Ameriškega filma o marincih je končno konec. Remorker. Mali Mile dvojno lebdi. Sploh pa ni več mali. Miletova mamica je kravljajoči remorker. Remorker je druga beseda za vlačilec. Remorkeri niso hitri, so pa mačni. Mili Mile. Mami, kdaj si prvič začutila, da živim v tvoji jamici? No, moje jamici. V kinu šla sva gledat Pasolinija Abela Ferrare. Wow, kako pa si vedela, da sem to jaz? Občutek ni prišel niti iz želodca, niti iz črevesja. Bil je nov. Hesno. Pok. Tak je občutek prve dojenčkove brce. Pok milnega mehurčka v trebuhu levo spodaj. Tako lepo in poetično. Mile je romantična dušica in od začetka je v svoje jamice pokal milne mehurčke prav v kinu. V resnici sem Mili Mile. Pomislila sem celo, da ti dam ime Pier Paolo ali Abel. Ha, ha, ha. Ha, ha, ali pa William po defoju. Mami, mami, ti ga serješ. Slado let. Plink, plink. Klink, cink, plonk, plonk. O, oh, wow! Mami, mami, spregledal sem! O, oh, mali Mile, kako lepo! Kaj pa vidiš? Bolj nič. Nič se sekirat, Milči. Ko postaneš outsider, boš videl toliko več. Gremo na sladoled! Mile odvrže svoje DJ-je reflektirajoče očala, kasneje jih za dobro ceno proda na eBayu. Mile obožuje sladoled. Seveda, ljubček moj. Juhu! Tudi Miletova mamica obožuje sladoled. Jabolko ne pade daleč od drevesa, razen, če jablana stoji na hribu. Downtown. Že veš, kaj boš izbral? Vem. Slaščičarna ohrod. Zdravo, zdravo. Evo, za mlado mamico sladki kornet. Lahko tudi navadnega. Sladki, sladki. Jaz bi pol tiki biki, pol modro nebo. Aha. Čokoladnega priliva čez? Veliko. Damo galantnega, ekstravagantnega ali elegantnega? Vse. Izvolijo. Hvala.
Hvala, la, la, la. Naslednjič greva probat štrumfa v Mili vanilijo. Jaz bom pa še čokol kebab. Mile vanile ima pretanjen okus. Mile to zvezdniški načrt. Mile ima že gorim čupko. Čupka mi mora še malo zrasti. Razmišljam o letos moderni rokezi. Da je letos rokeza moderna. Sicer pa mami ima prav. Moja jama mi postaja tesna. Zoprni kapljiki mi pikajo, pa še kar naprej kaplja. Kljub vsemu se bom držala zvezdniškega načrta. Na mali Mile želi razkriti svoj zvezdniški načrt. Samo, če ga ne izdate mamici. Obljubimo. Hočem, da izgleda takole. Tadam! Huda čupka, jaknica z resicami, zelo močna zaščitna UV sončna očala, VIP late appearance plus gromek aplavz plus sivoči reflektori. Razumete? Samo še očala in jaknico čakam, sem se že davno naročil. Dnevi minevajo. Mileta kar ni in ni. Sosede že težijo. Kako šele teži Mile? Zdaj pa vam, mislim, zdaj je sledi akcija, maščevanje, krvavo maščevanje, eksplicitni erotični prizori in krvav zaključek. To pa vam prepustim, da si pač sami v intimnosti svoje sobe in knjige. To je to. Ja, seveda. Tam si seveda lahko pogledate originalnega Mileta, vse knjice. Kavičkami. Razstavo. Ja, izkoriste avtorico, dokler je z nami tukaj, v petek na Metelkovi, verjetno polica ni morala. Se bo napila. Se bo napila, iskreno. Sicer vas povabim tudi jutri sem v Trubarjevo hišo literature, nadaljujemo s festivalom Stripa Tinta, kar pomeni, da bomo ob 6 imeli eno debato s stripovskimi navdušenci, ki niso striperji, ki bojo 3 posamezniki, eno je publicist in kritik Žiga Valetič, druga bo tudi kritičarka in pisateljica Maša Ogrizek, tretji bo pa tudi režiser in scenarist Nejc Gazvoda. Potem v 8 pa nadaljujemo še z risanko Radio Študent, kjer bosta dr. Horovic in Rok Kušlan. Torej, z vašo pomočjo, z vašimi predlogi risala strip v živo s pomočjo že znanih stripovskih junakov. Podovabljeni jutri tudi sem tudi ob 6 in pa ob 8. Pa seveda vabljeni tudi, da pogledate kajne stripe, ki so bili v prejšnjih antologijah izdani. Kar tukaj lepa na vino in vse. Kaja, še enkrat najlepša.